Les je strateška igra za dva ali štiri igralce. En komplet je namenjen igri dveh igralcev. Vsebuje 12 kvadratnih ploščic ter 8 figur izdelanih iz orehovega in bukovega lesa. Potiski na ploščicah pa so unikaten dizajn oblikovalca Nataneska. Igralno polje sestavite iz 9 naključno položenih ploščic. Vsak igralec ima 4 figure, ki so postavljene diagonalno na kot nasprotnika. Cilj igre je prestaviti figure v nasprotni kot z manjšim številom potez kot nasprotnik. Vsakič, ko je igralec na vrsti, ima na voljo 3 poteze. Za eno potezo se šteje premik za eno polje ali preskok druge figure vodoravno ali navpično. Skok preko enojnega zidu se šteje za 2 potezi, skok preko dvojnega zidu pa za 3. Igralec z belimi figurami začne prvi. Po končani igri si zamenjajte barve, premešajte ploščice in postavite novo polje za novo igro. Uživajte!